Tem bi lepo pozdravila vse, zahvalila bi se za vabilo, da ima Zveza društev upokojencev Slovenije oziroma ZDUS priložnost, da predstavi, na kakšen način se mi ukvarjamo z digitalizacijo upokojencev, predvsem to je naša publika, in da izpostavimo, da je usposabljanje upokojencev definitivno pomembna zadeva in pa da mora biti izvajana na njim prijazen način. Zato bi se kar posvetila današnjim vsebinam, ki sem jih nekako razdelila v 4 sklope. In prvi je sicer, ali je potrebno spodbujanje za usposabljanje starejših. ZDUS je nekje pripravil svoje zahteve oziroma skoraj izrecna priporočila, kaj je pomembno, da se slišijo starejši. Nekaj besed bom namenila v temu, kako usposabljati starejše oziroma kaj je za njih pomembno. In pa seveda ne nazadnje omenila tudi projekt Digitalno vključeni, v katerem smo že pripravili novo platformo in jo bom predstavila. Tako da prva točka oziroma prva tema je spodbujanje usposabljanj za starejše. Prva zadeva, ki jo moramo takoj izpostaviti in za čemer ZDUS precej trdno stoji, je, starejši potrebujejo usposabljanja, ne izobraževanj. Usposabljanja pomenijo, da jih mi naučimo dejansko zadeve uporabljati. Ne, da nekdo pride, odpredava, po možnosti še kakšen komentar pove, saj sem vam to že povedal, če je recimo tak izobraževalec, to pri starejših ne deluje. Pri njih deluje to, da jih dejansko naučimo uporabljati, se pravi, da dobijo znanje za ravnanje. Kar se tiče digitalnih usposabljanj, je seveda močno zaželjeno, da ta usposabljanja potekajo z njihovo opremo. Se pravi, da na usposabljanje prinesejo svoj pametni telefon in se na njem naučijo funkcionalnosti tega telefona in sicer za tisto, kar oni potrebujejo. Ko govorimo o usposabljanjih, sploh v letošnjem letu nikakor ne moremo mimo fiaska z digitalnimi boni, kjer je bilo rečeno, da je to namenjeno usposabljanju starejših in za nakup opreme. In potem je ZDUS dobil ogromno klicev, mailov, pritožb, ker niso imeli nikogar drugega, na kogar bi se lahko obrnili po pomoč in kaj narediti, ker so si želeli priti do teh usposabljanj. Seveda jim je bila velika spodbuda bon za 150 evrov, ki pa vemo, da se je precej žalostno končal. In zato smo potem v ZDUS-u tudi pripravili neke naše zahteve. Zdaj pa jaz bi tukaj še izkoristila priložnost, ko govorimo o tem, na kakšen način se usposabljajo starejši, in bi vas povabila k ogledu 2 videov. Prezentacija, ki vam jo kaže, bo dostopna tudi vam. Če kliknete na to povezavo Korona nas je povezala ali pa izobraževalci starejših, boste si lahko ogledali kratek film z dejansko izkušnjo tako starejših v usposabljanju, ki so morali čez noč priti na digitalno usposabljanje iz tistega v živo, kako je to potekalo, kako so se znašli in kaj je bila v bistvu ta dobra izkušnja. Na drugi strani smo dobili po priporočilu naših članov izobraževalce starejših, ki so se morali ravno tako čez noč prilagoditi temu, da ni več bilo usposabljanj v živo, ampak preko Zooma, Skypa in tako naprej, kako so se oni naučili in kaj priporočajo, kako se lotiti usposabljanja starejših. Zdaj, omenila sem tale fiasko z digitalnimi boni, kar je bil uvod, da smo na ZDUS-u dejansko napisali neke zahteve, potrebe oziroma zakaj se mi borimo, na kakšen način zagovarjamo digitalne pravice starejših. Te pravice, ki morajo priti vsem starejšim, so digitalna znanja in veščine in dostop do teh morajo imeti vsi upokojenci, ne glede na njihovo stopnjo predznanja, ne glede na to, kje živijo. Ali so v zadnjem kotičku v Prekmurju, ali pa so v Mariboru ali Ljubljani. Spodbuda za to, kot rečeno, je prišla
zaradi digitalnih bonov, ki so bili starejšim namenjeni samo za osnovna digitalna znanja. Mi pa v današnjem času potrebujemo tudi znanja za uporabo e-storitev. Vemo, da je bank, pošt vedno manj. Vemo, da je vedno težje priti do zdravnika, oziroma je skoraj nemogoče, če nimaš pametnega telefona ali računalnika, da uporabiš njihovo aplikacijo. In zato se borimo tudi za to, da morajo starejši oziroma upokojenci dobiti aktualna znanja in veščine za e-upravo, e-zdravje, e-bančništvo in tako naprej. Kar nas seveda pripelje tudi do tega, da je treba starejšim omogočati subvencioniran nakup teh naprav. Pametne naprave so drage, pokojnine niso visoke, vsekakor pa starejši potrebujejo pametne naprave za vsakodnevno življenje. Naslednja zadeva, za katero se tudi močno zavzemamo, je prostovoljstvo, in sicer v smislu, da bo vlada in seveda mi podpirali in da bi vlada subvencionirala digitalna usposabljanja starejših, da postanejo izobraževalci vrstnikov. Tako to, in pa seveda glavna podpora vseživljenjsko učenje. Ne moremo reči, da če je človek starejši od 74 let, kar je nekje statistična kategorija, da ne potrebuje več novih znanj in usposabljanj. Če ne prej, nam je korona pokazala, definitivno potrebujemo vseživljenjsko učenje. In pa za vse te zahteve, ki smo jih zdaj navedli, se ZDUS redno pogovarja z vlado oziroma z ministrstvi, zato da pač se ne bo dogajalo nekaj namenjeno starejšim brez starejših. Tako da tukaj sem zdaj predstavila tudi, zakaj se bori ZDUS, ne pa da se vrnemo na to osnovno temo, in sicer usposabljanje starejših. Upam, da si boste pogledali tista dva videa, ki sem vam jih priporočila, zato ker tam je zelo razvidno, kaj je pomembno za starejše pri usposabljanju. Pomembno je, da je to vključujoče, da se starejšim ne odpredava nekaj in reče, no doma pa lahko nadaljujete, ampak da so tekom usposabljanja vključeni, sprašujejo, predvsem pa da praktično lahko gledajo in preizkušajo zadeve. In pa seveda, da se to odvija počasi, na starejšim prijazen način, in pa da se ponovi. Ne, da se enkrat pove, pa ok, saj smo povedali, dovolj je. Te trditve so podprte tako z povratnimi informacijami, ki jih dobimo s terena pri nas, kot tudi s podporo projektov. ZDUS se ukvarja kar z velikim številom projektov na področju digitalizacije. Eden izmed teh je tudi Erasmus Plus projekt Strong Together, kjer se ukvarjamo predvsem z post-covidno družbo, z digitalnim znanjem starejših, za boljšo vključenost, boljše vključevanje v družbo, in pa seveda je poudarek tudi na izobraževalcih starejših, ker tudi te morajo imeti določena znanja, določene spretnosti za delovanje z njimi. In v tem projektu Strong Together smo recimo starejše vprašali, kaj je njih spodbudilo k uporabni sodobne tehnologije. Rezultati so pokazali, da si starejši želijo biti aktivni, si želijo biti na tekočem, želijo uporabljati zdravstvene storitve oziroma biti v stiku z zdravnikom, in pa še vedno imajo potrebo in željo po učenju, in pa tudi zato, ker želijo vaditi in spodbujati svoje kognitivne sposobnosti. Ko smo jih vprašali, kaj jih ovira pri uporabi računalnika ali pametnega telefona ali tablice, je bil najpogostejši odgovor: bojim se, da bom naredil kaj narobe. To je bila za nas zelo, bom rekla, poučna informacija v smislu, se pravi, ko pripravljamo usposabljanja, moramo absolutno nasloviti to, da se oni bojijo, da bojo naredili kaj narobe. Pri določenem usposabljanju smo recimo na ta način naredili tako čisto preprosto vajo klikanja z miško kot igrica.
ki je bila zelo dobro sprejeta, zato ker starejši niso pač navajeni dela z miško, vsaj tisti, ki se niso ukvarjali s tem, in jim je to veliko pomenilo, da ugotovijo, ja, saj se lahko igram, saj lahko poskušam, pa ni nevarnosti. Na ta način so v bistvu premagali strah na splošno do aparatov, tako da to recimo je bila taka dobra izkušnja. Če pa grem še na eno vprašanje, ki smo ga postavili, in sicer katere nove spretnosti si še želijo ali potrebujejo, je bil najpogostejši odgovor uporaba pametnega telefona, e-zdravje, e-banka in podobne storitve, pa mogoče malce presenetljivo spletni tečaji tujih jezikov. Ampak kakorkoli pogledamo, starejši si želijo novih znanj, se želijo učiti, bistvo pa je, da je to na vključujoč način, ne na predavanje. No, in to nas pripelje potem do te zadnje teme, kjer je pa ta projekt digitalno vključeni, in eden izmed rezultatov je tudi nova platforma, ki je namenjena starejšim. Drugi del je seveda tudi usposabljanje starejših, ki že poteka, in sicer za uporabo pametnih telefonov. Je izjemno dobro sprejeto, izvajamo pa jih na ta način, kot sem omenila, vključujoče, njim prijazno, v manjših skupinah, tako da lahko vsak pokaže oziroma postavi vprašanje, kaj deluje, kaj ne. Platforma, ki smo jo pripravili, sem tukaj pokazala spletno stran, pač projekt je tukaj financiran z strani Ministrstva za javno upravo iz Sklada za nevladne organizacije, namenjena pa je starejšim. Tako da v bistvu mi smo v okviru projekta malce pohiteli in je platforma že na voljo, že dostopna, čeprav je bila predvidena, da gre v živo šele 1.1.2023, in v januarju se tudi začnejo usposabljanja po društvih upokojencev, ampak dostopna je v bistvu vsem, nudila pa bo neke splošne informacije po različnih temah in pa tisto, kar si želimo, da boste šli iz spletne strani, da boste vstopili v platformo in da se boste na tej platformi tudi registrirali. Zakaj si želimo, da si registrirate? Zato, ker želimo, da je to interaktivna platforma, kjer lahko sami postavljate vprašanja, kjer izpostavljate, katere so tiste vsebine, ki vas zanimajo, da ne bo to pač še ena izmed mnogih spletnih strani, po kateri se išče informacije, tukaj pa jih lahko tudi sami dodajate oziroma poveste, kaj vas zanima, in jih organiziramo. Zdaj, če grem mogoče še na te posamezne teme, ki jih imamo, da predstavim. Ena tema je aktivno in zdravo staranje, tako da tukaj je pač ta stran platforme, kjer lahko na levi strani vidite, katere vsebine so nekje opisane, katerih se dotaknemo, in tem vsebinam bomo počasi dodajali nove, seveda spet vsebine, lahko so slike, definitivno bomo imeli tudi poučne filme, tako da ne bo samo branje in branje, ampak da bojo lahko tudi igrice in podobne zadeve, in sicer na temo aktualnosti dolgotrajne oskrbe. Mišljeno je tudi, da tisti, ki še niso upokojeni, pa se pripravljajo, bodo dobili tukaj uporabne informacije, priprave na upokojitev. Trening spomina je tak ali tak vedno zanimiv in aktualen, in pa seveda tudi rekreacija. Prostovoljstvo je tudi precej priljubljeno med starejšimi, tudi njihove pravice, ustvarjalnost na splošno, in pa ena tema, ki je tudi zanimiva in pogosta, prometna varnost starejših. Tako da tukaj imamo zdaj že recimo take vsebine, kot je prikaz videa, varnost na cesti, in pa tudi, če bi želeli ponoviti znanje teorije, imate tudi to možnost, da se pretestirate, in pa seveda bivalni standardi starejših, kaj pomeni stanovanje, zdravo stanovanje, da se lahko gibljete. Tako da to bi bil en sklop teh informacij. Drugi sklop so pa digitalna znanja. V tem sklopu so pa predvsem na voljo kot neke učne ure,
in pa kratki filmi, kako recimo si nastavite pametni telefon, različne aplikacije, elektronsko pošto in tako naprej. Tako, naslednja tema so e-storitve, kar je spet ena izmed zahtev oziroma zahtev po znanju starejših, kjer so prikazane vsebine in kako recimo se upravlja z e-zdravjem, e-bančništvom, e-upravo, o spletnih nakupih, e-oskrba in tako naprej. Tako da tisto, kar mi pričakujemo in je tudi nekje zaveza projekta, je, da s to platformo in z usposabljanji, ki jih izvajamo, dosežemo nekje višjo kakovost življenja, absolutno dvig digitalne pismenosti, s tem, da pomagamo seveda tudi, če boljše poznate in obvladate IKT orodja, je tudi socialna vključenost starejših, bom rekla, že kar bolj samoumevna kot pa težava, tako da tukaj, kar lahko naredim, je, da vas seveda prav prijazno povabim, da se prijavite in registrirate na platformi in jo uporabljate oziroma povabite k temu ali vaše starše ali stari starše. In pa zdaj se lahko približam že kar temu, kaj sem povedala do zdaj, tako da če povzamem, starejši si definitivno želijo digitalnih znanj. Ko se odločijo za usposabljanje, seveda ne izobraževanje, tukaj ponovno usposabljanje, da je to praktično, si to želijo na njim prijazen način, kar pomeni empatično, ne hitimo, ne priganjamo, ampak jim pokažemo in so oni ves čas vključeni v ta proces, zato ker nikakor in nikoli ne smemo pozabiti, starejši so ljudje za zgodovino in jih ne moramo tretirati kot male otroke, ki jih bomo kar malo potisnili, se bo že navadil ali pa se ga itak ne zanima. Zato je zelo pomembno, da imamo tudi usposobljene, empatične izobraževalce starejših, ki bodo znali najti skupen jezik s starejšimi in bojo znali tudi nasloviti ta strah, ki ga imajo, da bojo naredili nekaj narobe, da bojo nekaj pokvarili, če bojo samo pač malo tapkali po pametnem telefonu ali tablici. Tako da jaz se vam najlepše zahvaljujem za pozornost, upam, da je bila zadeva za vas zanimiva in vam želim še veliko sreče in uspeha pri nadaljevanju.